Kje ste folk? Kva dogaja? Dino je tle, vse je do jaja. Kokr slište musko, v zadnji nič drugega kot Brostar ti gusko. Dobrodošli na Dinotijev stream. Evo Dinota, vse je do jaja. Danes po dolgem času bomo igrali eno igro in sicer igra, ki ste si jo želeli že dolgo časa in sem se odločil, da naredim dvojko. Yo, prijatu, tole je moj šov. Brawl Stars. Zadnje sem igral kar nekaj časa nazaj. Ampak sem 2 tedna nazaj z mojim prijateljem Tijanom igral preko telefona Duose. Igram z miško, vem, da vas je dosti rekel, Dino igra na telefonu, ampak je tako dosti lažje snemati, tako da bom ustrajal tle. Ok, kakor vidite, imam samo 109 pokalčkov, ker jaz pač ne igram toliko te igre, nijem časa. Ampak grem prvo pogledat, tale igrica je updatana, grem prvo pogledat dejansko kaj je v shopu. Grem pogledat free, kvaj dobimo pod free. Neki tab zakladek. Klik. O, dobili smo coinse, 30 coinsov. Kaj jaz lahko naredim s temi coinsi? Vi morate meni to razložiti vspod, napisati vspod komentarje, zakaj se dejansko tukaj gre. Dobil sem powerpointe, 7 powerpointov, you got 30 kovančkov, 7 in 10, to se pravi za vsakega karaktera sem dobil neki. Poglejmo moje brawlerje, kaj jaz imam. Zdaj imam 4 brawlerje. Vem, da je Tijan rekel, kako je to, da imaš ti tale skin. Povezan je zato, ker sem jaz ga povezal s Facebookom. Pa imam tole žensko Nito Fighter s tem medvedom. Jaz vem, da imate vi vsi več, kakor imam jaz. Pa da ste vi vsi boljši, ampak to zato, ker vi skozi igrate, jaz pa ne. Spravo smo tukaj dobili enega Colta, sharpshooterja. Imamo tukaj El Primo Heavyweight, to je variant. Meksička verzija wrestlinga. Tukaj imamo evente. Novi eventi, kvaj tole? Jam Grab. Jaz sem kar neki dubo. Jaz sem spet neki dubo. Kaj če mi tole probal, a? Ajde bomo pritisnili. Jam Grab. Searching for players. Brawl. Ko že strelaš tukaj? Ok, kakor veste, tole z računalnikom ne dela, kaj preveč? 1, 2, 3, Hadouken! Čakaj, to so boti ali kva? Dej streli. Aha, jaz ga lahko takole strelam, ok. Bam, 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 bam. Bež, Dino! Se res, mi smo tukaj okoli in pa mi poberamo te džeme. Razumem, ja? Bam! Joj, moram nafilat gumbe. Pober. Dej, pobi! Gamad! Lahko jaz padam v lukno? Ne moram. Jaz lahko stojim tukaj pa kupim. Ta močen! Kje sem jaz? A ja, jaz sem tam gor. Ne, moram sem! Ajmo, Dino, šopaj. Ajde, poberi diamantke. Pizobil me bojo. Ne! Bej stran! Moram sem. Ok, sem že nazaj. Kje, skriva se gromoju. Dej ga. Puto. Jaz kaj njim spal in ta močan Hadouken. Koliko sem jaz kaj komančkov? Ne, tam je kaj full velik. No pa se spok znam prijet. Bež hitro, mogoče kaj še ga poberem. Dej, 1, 2, 3, poberi ga! Poberi, yes! Tega velika. I pofalim, stari. Ne, bež. Tega robim. Ne, mi moje diamantke poberat. Ne! Skri se. Hoče imeti. Tega. Dej! Ne! Match over. Koliko sem jaz diamantko pobral? Mi smo zmaga. Kolikor sem bil slab, mi smo zmaga. Dobil sem ene nove kopalčke. Kopalčke sem rekel. Pokalčke. Let's go! Dobil sem celo nekaj pokalčkov. In nekaj teh gospod smrti in teh nekih zvezdic. Ok, zdaj smo probali Jam Grab. Gremo zdaj naprej, gremo pogledati tale showdown. Kva se s tem showdownom gleda? Showdown! Oh my god, to ti je kaun Battle Royale. Čak, kako on lahko strela, jaz pa ne moram strelati. Ja, jaz lahko strelam, se res, tukaj gor imam. Tam je una. A ga mi lahko voda, noče, on hoče oko. Moram dobiti neko orožje. Pa to ful... Ajde, še enkrat. Še enkrat, no! Pa kva je s tem? Ok, dobil sem več energije. Ajde! Speecher. Jaz že vas vesel kao speecher sem ga. Ne! Kemper hudičev! Skriva se grmovju hina od 7. Daj mi energijo. Skriva se... Kva bi ti rad? Bež! Ne, on će me pobjela, fuck, ne! Ne! Pa kva je tu? Vsi so se name spravali. Maru sem. Kjer sem pršel? 4. Dobre, až dok se jaz to furam pa to, veš to traja. Gremo mi pogledat kakšnega drugega brawlerja. Gremo s tole.
Ni ta fighter. Vsakega brawlerja bom probal. Me prav zanima. Ajde, mogoče v kakšen drug bo boljši. Every brawl for themselves. Ok, hiter. Kako se kar dere. Tam ima hudo kroglo. Tam ima hudo kroglo. Misliš, da je jača ona? Ajde, napoln. Bam, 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 bam. Ajde, pober. Ok. Hej! Bej stran! Ne! Fuck! Zakaj? Zakaj vsi name? Ni fair, no! Ni fair! Gremo še enkrat. Zdaj sem že nazaj. Dega. Spok ne morem tok... On me hoče zagrabiti. Ne! Koliko je on močnejši od mene? Glej, pušja. Kaj bežiš, a? Pička. A ne, prehaja. Ne! To mi je naredil! Njemu se kaj ne! Sem že nazaj, me ne zanima. Gremo, odpri to. Ajde. Moram prav imeti sistem. Veš kaj, jaz to nijem pojma, ko se to igra. Pa glej, trudam se. Ajde, to pober. Pa jaz smo sam 3, jaz smo te švoh. A še oni pa nimajo švoh, jaz bi se mogel malo bolj skrivati, no? Lega, gas prahaja. To ti je čisti Battle Royale. Kam zdaj šel? Škaj, bojim se, da niso grmovju. Ker oni se znajo skrivati. Glej, zdaj se oni skrivajo. Ko je to? Ko je to gobice? Le, jaz sem prav kemper. Moje une gobe... Gremo pomagati. Ne! Čak, jaz lahko gito. To ni moj medo! Bej stran medo! Ne, v gasu sem! Shit! A umrl ga? Umrl je v gasu. Ajde, ne beri se energija. Njengov bol, stari. Ajde. Ok, dobil sem še malo energije. 2 sva sem še! Kaj so te gobe, majkit? Evo ga. Spet ta! Ta miška me zajebava, stari. Imaš ti srečo, da jaz nimam pojma. Mi lahko poveste, kva so gobe? Kje je moj medved? Ne! Koliko imam več energije imel, kaj jaz? Ok, zdaj bomo šli pa naprej na drugega brawlerja, tale je bil. Pa dobar, prvič na drugo mesto, ni slabo, stari, za začetnika. Ni slabo, ajde brawlerji, gremo pogledati. Gremo zdaj pogledati tega Colta. Ajde, solo showdown. Ajde, piči. Tam ima bolj tako... Ja, sam res bi mogel to na telefonu igrati. Rekli ste bi. A pa zdaj na joysticku. To bi bilo ful dobro, sam jaz na joystick dela, ker to je v bistvu... Ajde, ok. Dobili smo energijo. Gremo pogledati še na tale. Jaz dam levo, on men kar gor gre. Ta je močnejši, kot ona Nita. Ajde. Gled, kar zaštekom je zdaj. Ne, zakva? Šišt v sandviču sem. Bež. Spičijo sem te. Haha! Ej! Veš kaj najhuje, kad ti vsi grejo na tebe. Ajde, zdaj jaz lahko pičim. Jaz sem zdaj boljše. Ne, porabil sem energijo. Porabil sem tisto tam močno. Ajde, spič! Še malo. Ful je težko streljati z miško. Ajde. Koliko je težko streljati? Ne, Ok, zdaj imam tega. Ne, falil sem se! Daj ga! Yes! Daj ga, še enega! Ne! Pa tako blizu sem bil! Ampak dobro, tam je boljši kot un z medvedom. Ok, gremo mi zdaj tole odprej. 2 smo dobili. Tap. Kva smo dobili? Coine, powerpointse. A to so powerpointsi, ok. Ok, zdaj mi je jasno. Še enega odpremo. Ajde, še enega. Coinsi. Colt je dobil powerpointse. Še ne pa... Yes, upgraden ga lahko. Aha, tole, kad ti piše zeleno, lahko upgradeš. Super. Koliko mi je všeč, kaj je tale takole zraven. Ajde, bam. Glej, tukaj je dosti teh. Ajde, strel ga. Zakaj ne dela na računalniku tako dober? A grem se not. A to te napolne, ha?
Daj ga! Porabil sem vse biždino. Ne! Oni kar zginejo. Ona kar zgine, stari. Pa to se kar napolne energijo. Jaz to točem, ka budala. Džaba, stari. Džaba. Ta bo... Ne! Iza strane me je napadil. Ok, zdaj gram tega El Primo. Al ga je primio. Ok, Brawl! Ajde. To je kar močen. Vse, oni so vsi enako močni. Ajde. A ja, on mora... Bež. Ja, on ima pesti, a veš. On ima pesti. A veš, on je... A sem jaz tega to bol, stari? Ja, občuti moč, El Ninja. Tam ima pa bombe, stari. Ajde! Kva sem zdaj naredil? Kva sem? Fuck, lava! Opa! Dega! Ne, medvedama! Ne! On polno energije, gled to. Polno energije. Ne, fuck, ne, nač energije, bež! O, dobijam energije, to. Ne, bež. Meni kar on levo zavija. O, dobro, rešno se. Ajde, se ga pozdrav. Ajde! O, bol sem medveda. Evo ga El Niño proti El Niño, ali bo to fight, ali bo to resna zadeva. Ajde, greva. Ajde fight, če si upaš. Daj, El Niño proti El Niño. Ne, El Niño, ne. Daj ga. Ne, kam sem jaz to naredil? Daj ga. Zakaj ni umrl tokrat sem ga udaril? Nič ni imel energije. Zakaj ni umrl? On je imel toliko malo energije, jaz ga tepa, on noč umre. Every brawler for themselves. Vsak zase. Ajde, El Niño. Kaj bežiš? Face of Fury. Ajde. Kar beži, glej. Alo mode... Yes! Ubol sem ga v poštenem fajtu. Ajde. Shit, tale... Ne. Zakaj prehajaš? Kaj ga? El Primo! Bež. Bež, Dino. Tega. Skupnimi močmi je umrl! Skupnimi močmi je umrl! Ajde, give me energy. Ajde, malo. Šja! Pa zakva to delaš, model? Dega! Je zmagal! El Primo je zmagal! Zdaj se je pa pokazalo moje znanje v brawlerih. Jaz zmagovalec te igre. El Primo! Malo moš priti blizu, pa ga moš... Hadouken Power dela svoje. Ampak gremo mi pogledati tale nov Brawl Ball. Kaj je to, futbol? A je to futbol? A ješ ti da je rekel, da me zdala futbol igro Brawl Starsu? Hudo, stari, okej. Jakub, Dinoti, JC smo skupaj. El Primo! Tega je... Ajde, žoga. Ajde, se lahko tepam? Lahko streljam, okej. Škaj... In dali so naši gol, dokler sem jaz njih tepal in ušel in dal gol, yes. Ajmo. Ajde. Stari, jaz se kar tepam. Ajde, žoga. Daj me, kje je lopta? Gremo.
Mi ga zdaj čuvamo, on gre proti golu. Ali bo to gol? Ajde, tepimo ga. Get! 2-0! To! 2-0, zmagali smo! Jej! Ful dober. El campero primo ga dao njoj fino. Hudo, stari. Gremo še enkrat odigrati tale futbol. Ajmo še enkrat, play again. Brawl Stars. Skor tu gol stovim, se pravi dva gola moraš dati, da zmagaš. Ajde, pič. Ajde, showtime. Ajde, Dino gre po ti žogi. Dino, udara! Kva sem ga na bol, stari. Ajde, dodal sem, on vodi. Ali bo to gol? Dino čuva od zad, če kdo pride pomaga. In gol, 1-0! 1-0! Idemo. Ajde, z desne strani Dino gre tokrat. Pomaga. Ajde, udaraj! In žoga na naši strani, mi trije gremo proti golu, ajde! In gol, 2-0, 2 zaporedoma. Mislim, da sem že dovolj pokazal moje znanje v temu Brawl Starsu. Mislim, da to znanje je nepremecljivo. Dobil sem toliko znanja, da neverjetno sem dober v tej igrici. Če vi mislite, da jaz nisem dober v igrici, vi meni spod napišite v komentar, kaj naj jaz izboljšam. In če imate kakšne taktike posebne, dajte vi meni povedati tudi spodi, kaj naj jaz naredim, kako naj se jaz izboljšam. Če vam je tale video všeč, dajte ga šerati na Instagram, dajte ga na Facebook, dajte povedati svojim prijateljem. Če bi radi igrali z mano, morate prijeti na Twitch. Morate biti moj subscriber in potem lahko igrate tukaj z mano. Če bi radi podprli ta video s kakšno donacijo in bi radi bili omenjeni spodaj pod komentarji ali v naslednjem videu, imate spodaj link, kjer lahko podprete Dinotija, da lahko ustvarjam mnogo in mnogo videov še naprej v prihodnosti. Hvala pa za ta ogled, to je bil moj posnetek, igrali smo Brawl Stars 2, na začetku sem smrdeval, ampak na koncu sem dokazal, da sem jaz Power Dinotij! Yo, Dino Legenda, kva je zdaj, kva dogaja, kva je noga? Yo, prijatelj, tole je moj šov, hitro se naštimi, da ti pa navžal. Yo, prijatelj, tle igrice igram, prid sem hitr, da ne bom igral jih sam. You win. Perfect. Kar na televiziji si. Hudo.